Živijo in pozdravljeni nazaj na mojem kanalu. Kot vam že naslov pove, imam jaz danes tule v tele prekrasni beležki zapisanih 10 dejstev o meni. Upam, da vam bo video zanimiv. Če vam bo, se na koncu lahko spodaj naročite na kanal, lahko ga všečkate, lahko ga delite s prijatelji. To je pa skoraj to. Najboljšo, kar začnemo, da ne bo video predolg. Ena. Sem Ana in sem rojena 15.11.1990, kar pomeni, da sem danes stara 26 let pa pol. 2. Sem škorpionka. Tipična škorpionka. 3. Visoka sem 183 cm, kar me uvršča med precej visoke ljudi. Zelo težko najdem oblačila zase. Vse hlače so mi prekratke. Vse majčke imajo prekratke rokave, vse oblekce so na meni tunike in ravno zaradi tega me boste večino časa našli v čist preprostih džins hlačah in pa v majčki, v bombažni čist preprosti majčki pa jakni. 4. Moja soba je vedno razmetana. Vedno. Sicer imam vedno prah pobrisan, pa tudi posesano imam, ampak stvari nimajo svojega mesta. Vedno razmetana. Bolj se znajdem v razmetani sobi v kaosu, ko pa takrat, ko si jo pospravim, ker bom naslednji dan iskala vse, kar bom rabila in bo nazaj razmetano. 5. Po izobrazbi sem kozmetičarka, vendar me do konca srednje šole kozmetika in make-up niti približno nista zanimala. Skoraj do vpisa sem bila prepričana, da bom odvetnica, da bom se vpisala na gimnazijo in kasneje na pravno fakulteto. Ampak sem si zadnji trenutek premislila in se odločila, da še 10 let učenja ni za mene in sem se odločila za kozmetično šolo. To sicer ne pomeni, da je kozmetična šola lahka in da se ni treba nič učiti. Definitivno je pa lažja kot gimnazija ali pa pravniška fakulteta. To strast do kozmetike pa do make-upa sem pa odkrila v bistvu po končani srednji šoli, ko sem med počitnicami raziskovala po internetu in sem odkrila lepotne bloge in pa YouTube kanale. To je bilo 2009-2010 in takrat se je vse skupaj začelo. 6. Blogam že od leta 2010, kar pomeni, da sem ena izmed prvih blogerk v Sloveniji. Oziroma ena izmed prvih lepotnih blogerk v Sloveniji. Moj blog šteje že 8. leto. Si pa želim, da bi bila vsa ta leta bolj resna glede bloganja in bi bile objave na blogu dosti bolj redne. Ali 7? 7. Imam alergijo na cvetni prah trav, leske, breze, lešnike, jabke in pa na dlako domačih živali. Zdaj je za mene perfekten čas, pomlad. Jej. Večino časa hodim okrog z rdečimi razdraženimi učkami. Smrkam. Itak cel life. Komaj čakam, da mine. Komaj čakam. 8. Ne predstavljam si življenja brez psa. V drugem razredu sem dobila mali, bel, fluffy pes, coton de tulare. In od takrat naprej sem se naučila biti bolj odgovorna. Skoraj sem imela nekoga, ki ti stoji ob strani. Osnovna šola in pa srednja šola je bila precej lažja z njim. Definitivno. Ja. Zdaj imam pa psičko Neli, ki je sicer velike rasti, mešanka je, ampak enostavno ne vidim življenja brez psa. To bi bilo to. 9. Ful sem dobra voznica. Ja, to bi bilo skoraj to. Dobra voznica. Glede na to, da sem ženska, mi parkiranje ne predstavlja težav. Tudi bočno ne. Takoj parkiram. 10. V osnovni šoli sem trenirala samo obrambo oziroma Wing Chun in zaradi tega sem še danes neustrašna.
To je bilo skoraj to. Jaz upam, da sem šla po številkah prav, namreč koliko sem si jih napisala, sem malo skakala in nisem šla po istem vrstnem redu. Evo, vmes se je že sonček skril. To je to, če dela z naravno svetlovo. Ja, naj vas še enkrat povabim, da se lahko na kanal naročite, prihaja še veliko novih tem, veliko novih videov. Lahko všečkate, lahko mi pustite kak komentar in napišete, če ste v katerem dejstvu podobni z mano. Drugače pa to. Se vidimo! Čau!